Ja, zdaj se javljam še po 2 urah. Preveč je kovinskih delcev v zraku, nisem mogel razbiti fronte, sem jo pa mal načel. Vidite, da se je struktura oblakov spremenila. Tam dol pa ne. Tam proti Radovljici. Tako da bolj sedi mi, večje lukeno boste naredili, ne? Se mora fajn dimiti, tole sam pelim. To je zelo dobro za zrak. Tako. Tako. V glavnem, če bi vsaki vasi 10 ljudi kurili, listje pa tisto, kar ostane na vrtu, praktično bi celo vas zaščitili. No, jaz sem sam danes. Pa vidite, da so se vzorci oblakov spremenili. Ja? Ok. Sonce bo prišel ven. Bo enkrat do 12. To je to, no. Kurte, dimte. Dezinficirajte ozračje in okolje. Živjo. Bog z vami.